Mestna godba Novo mesto v letu 2018 praznuje 190 let delovanja. Osrednje dogajanje v praznovanju bo potekalo junija, začetek jubilejnega leta pa so obeležili s koncertom filmske glasbe in projektom Gremo v kino. Že prvi koncert v sklopu praznovanja, na katerega so povabili tudi goste, pihalni orkester Komen, je dodobra napolnil kulturni center Janeza Trdine. Moram reči, da današnji koncert je potekal nadvse odlično. Zelo smo bili zadovoljni, ker so se odzvali pihalni orkestri iz Komna na naše povabilo, ki je sam večer oziroma sam koncert še dodatno popestril. In s tem koncertom smo mi dejansko otvorili naše leto, če lahko temu tako rečem, kajti v letošnjem letu praznujemo 190-letnico obstoja novomeške godbe. Pihalni orkester Komen je aktiven 22 let. V tem času smo praktično prejadrali skoraj celo Evropo, igrali v Londonu, v Schladmingu, v Berlinski filharmoniji in Zlati dvorani na Dunaju, zadnjič v Bratislavu. Domov se vračamo zmeri z dobrimi rezultati. Je pa tu sigurno plod enega kvalitetnega, dobrega dela in v glasbeni šoli in potem tudi v orkestru in neke dobre organizacije se za orkestrom stoji tim 15 ljudi, to so v glavnem starši in naši, bi rekel, pripadniki. No. Nadaljevanje jubilejnega leta bo za novomeške godbenike na vse pestro. S tem koncertom smo začeli, bo pa se aktivno se odvijale čez celo leto. Če mogoče izpostavim tri stvari, recimo ena stvar je v mesecu maju bomo v Dolenjskem muzeju imeli otvoritev oziroma razstavo, kjer bomo pokazali godbo iz Novega mesta čez čas. In seveda potem pa osrednji dogodek bo potekal 1. in 2. junija. Seveda 1. junija slavnostni koncert, 2. junija pa slavnostna parada godb Dolenjske Bele krajine in mednarodno svet, tudi stojine godbe bodo se odeležile. Podoben projekt so sicer že izvedli pred leti v enem od novomeških kinematografov. Pred parimi leti smo v kino dvorani Cineplex smo imeli takrat premierno, če lahko temu tako rečem, filmsko glasbo. Odziv publike je bil odličen, zato smo rekli, da moramo ponoviti še enkrat. Nadgradili smo tako seveda, da smo povabili v goste iz orkestra iz Komna, ki je popestril sam koncert. Filmska glasba tukaj, filmska glasba tam in verjetno tu zaradi tega prišla do tega sodelovanja. Moram pa poudariti, da smo z Rokom v preteklosti tudi že sodelovali. On je igral z nami v Berlinski filharmoniji. Priča smo bili nekaterim največjim uspešnicam iz sveta filmske glasbe. Danes smo igrali filmsko glasbo iz ameriško filmsko glasbo in slovensko filmsko glasbo. Recimo Cvetje v jeseni, Aleluja, Haleluja, potem Star Wars. Naši mlajši glasbeniki najraje igrajo tako muziko, ne? Zato tudi mi moramo kdaj ugoditi, da ne samo koračnice. Tovrstna sodelovanja pa so vedno dobrodošla, ne le za obiskovalce koncerta, ampak tudi glasbenike. Mislim, da mogoče bi bilo včasih fest več, ker spoznaš nove ljudi, spoznaš nove pristope, godb in tako naprej. In definitivno je to, da se godbeniki med sabo spoznajo zelo pozitivno. Na srečo pa se stvari obračajo na boljše, tudi kar zadeva dolgotrajajočo prostorsko stisko. V lanskem letu nam je priskočil na pomoč Zavod Novo mesto, ki nam je odstopil bivše prostore šole tukaj v pritličju kulturnega centra. Se pravi, še enkrat zahvala Zavodu, ki nam je odstopil na pomoč. Seveda se pa tudi nekaj premika s strani občine. Tako bo v jubilejnem letu največje darilo za godbenike prav nov prostor, ki ga bodo uporabljali za vaje in vse ostalo, kar nujno potrebujejo.